Prav lepo pozdravljeni, moji dragi otroci. Evo, pred vami je še sedma pravljica. Tokrat ima naslov Samovšečne ladje. Ja, tudi takšne ladje so. O malem dalmatinskem zalivu so pridni domačini zgradili lepo pristanišče za svoje barke. Nasproti pristanišča je bil rt, ki se je dvigal sredi morja kot kakšen čuvaj, ki budno pazi na njihove barke. Sprva so imeli vsi domačini bolj kot ne enake barke. Vse so bile lesene. Vse so bile pobarvane z modro in belo barvo. Le mala lesena barka ostarelega ribiča je bila pobarvana v nežno rjavo barvo. Videlo se je, da lepo skrbi za svojo barčico, saj je vsako leto na pomlad potegnil iz morja in jo na novo prepleskal. Včasih je zamenjal tudi kakšno prepelelo desko in skrbno pazil, da sta bili vesli vedno čvrsti. Ta mala barčica, s katero je ostareli ribič vsak dan dvakrat počasi odplul iz zaliva, ni imela ne jader ne motorja. Le vesla so bila tista in pridne roke ostarelega ribiča, ki so ga klicali Barba Božo, so bile tiste, ki so barčici pomagale izpluti na odprto morje in nazaj v varni pristan. Sprva so bile tudi druge barčice lesene in le na vesla. Dve ali tri so imela tudi platnena jadra, ki so jih sešile pridne roke ribičevih žena. Mirno življenje so imeli vsi. Počasi pa je tudi v to dalmatinsko mestece po dolgi vojni prišlo blagostanje. Vračali so se tudi turisti, ki prej zaradi vojne vihre niso prihajali. Sabo so prinašali denarce. Nekateri ribiči so zavohali zaslužek in so želeli kar se da hitro priti do boljše barčice. Ker denarja niso imeli, so najemali kredite. Skromne lesene barčice iz malega pristanišča so počasi izginjale. Po nekaj letih je imel le še ribič Božo staro leseno rjavo barčico na vesla. Mate je bil prvi, ki je v pristanišče pripeljal sodobno ladjico za prevoz turistov. 20 jih je lahko naložil nanjo in popeljal po lepem Jadranskem morju. Seveda, če so poprej pri njegovi lepi hčerki Katji za prevoz kar drago plačali. Mate je poskrbel, da je imel na zalogi vedno dovolj goriva. Ker nevoščljivost ne pozna meja, je podobno ladjo le nekaj tednov kasneje nabavil sosed Mario. Luka pa si je privoščil zelo potratno dragega gliserja. Kmalu je pristanišče zaplula tudi prekrasna jadrnica s tremi jambori, ki jo je Šime tako kot drugi kupil na kredit. Kako bodo kredite poplačali, niso ravno dosti razmišljali. Šimetu je bilo recimo pomembno le to, da je bila njegova jadrnica v pristanišču daleč najlepša. Dario se je odločil, da bo kupil še večjo jadrnico, ki pa je imela tudi močan motor. Za vsak primer, če ne bi bilo dovolj vetra. Lastniki ladjic, jaht, gliserjev in jadrnic, ki so bili še nekaj let nazaj vsi preprosti ribiči z lesenimi barčicami, so bili vse bolj samovšečni. Najrajši od vsega so imeli, če so se lahko drug pred drugim postavljali s svojimi razkošnimi ladjami. Če so le lahko, so se delali norca iz starelega ribiča Boža, ki je leseno rjavo barčico še vsak dan dvakrat izplul iz pristanišča. Čeravno je bila barka stara, tudi sam je imel že več kot 6 križev, je vsak večer v mrežo ujel nekaj ribic. Ko so ga zbadali in se norčevali iz njegove lesene barčice, je bolj zase dejal, na glas pa ni izustil nič, da je bolje imeti skromno barko na vesla, kot kupovati drago gorivo in čakati na veter. Zaupal je le svojim pridnim rokam. Ta lep dalmatinski kraj s lepšim pristaniščem pa ni bil zanimiv le zato, ker so imeli tako razkošne barke. Ne, ne. Ko je na večer sonce potonilo in so se v kraju vsi počasi odpravili k počitku, se je vedno ob polnoči zgodilo nekaj neobičajnega. Težko je to verjeti, a je resnično. Ladjice v pristanišču, od največje do najmanjše ladjice, lesene barčice, so za čuda lahko spregovorile.
Seveda tako, da so se le one same med seboj razumele. Če je bil ob tej uri še kdo od mornarjev v bližini, ni slišal drugega kot nekaj podobnega valovanju. Ladje pa so se prav dobro med sebojno sporazumevale. Ker so bili lastniki ladic vse bolj samovšečni in tudi bahavi, so se tega počasi nalezle tudi ladice. Ko je ura odbila polnoč, so se tudi same vse pogosteje prepirale, katera med njimi najlepša, katera najhitrejša, katera lahko pelje več turistov in podobno. Nobena pa se ni hvalila, katera med njimi lahko nalovi več rib. To ni bilo več moderno. Ne nazadnje lahko ribe kupiš na vsaki tržnici, so si rekle. Seveda so vse tudi zbadale malo leseno rjavo barčico in jo na vse načine ovirale, ko je želel ostareli ribič izpluti ali vpluti v zaliv. Če se je le dalo, so se zazibale, da so se vrvi, s katerimi so bile privezane, napenjene in ovirale malo barčico in njena vesla. Božo se ni prav dosti zmenil za nje. Še naprej je počasi in mirno veslal in vedno tudi našel pot na odprto morje in nazaj do svojega priveza za barko, ki so si ga želeli nekateri prilastiti. Tega pa ni dovolil. Dejal jim je, sam sem pomagal graditi to pristanišče in ta privez je samo moj. Če želite, vam pokažem dokumente ali pokličem pristaniškega policista. A to je bilo res. To so lastniki razkošnih ladic vedeli, zato so ga pustili pri miru, saj z nadležnim policistom niso hoteli imeti veliko opravka. Že tako jih je pogosto oglobil zaradi prehitre vožnje. Po morju, seveda. Ladice, ki se policista seveda niso bale, pa so bile vse bolj nesramno. Ta grda lesena barka pa res ne sodi med nas. Lepe barke, lepe ladje. So se kar naprej hudovale, a pomagalo ni nič. Božo je še naprej vsak večer pripluv v pristanišče z vedno polnim vedrom rib. Dovolj jih je bilo za njegovo ženo Ano in tudi za njegova dva sinova, ki sta se počasi privajala na ribolov. Kar jih niso zaužili, so jih odnesli na tržnico in prodali. Ne živimo tako razkošno kot naši sosedi, a ker nimamo najetih kreditov, nismo nikomor nič dolžni. Lačni in goli pa tudi nismo, je pogosto ob večerih pred spanjem dejal svojima sinovama. Leta so tekla. Enkrat so boljši, drugič slabši časi. Tako to je. Počasi so se v deželi spet začele težave. Zaradi virusa v sosednjih državah, odkoder je prihajalo največ turistov, je bilo to malo pristaniško mestece vse bolj samotno. Le občasno je k njim še našel ali pa zašel kakšen turist. Ladice so se skoraj da steple zanj, katerega bo popeljala na lepem morju. Ker pa na lepih ladjah. Ker ni bilo turistov, ni bilo zaslužka. Ker ni bilo denarja, lastniki razkošnih ladic niso več uspevali poravnavati obroke za najete kredite. Še celo denarja za vse dražje gorivo jim je začelo primankovati. In če ni bilo vetra, tudi jadrnice niso več mogle izpluti iz pristanišča. Samovšečne ladice so bile vse bolj osamljene in tudi razočarane. Sčasoma so mesece in mesece ostajale privezane v pristanišču, ne da bi saj na kratko izplule. Nevoščljivo pa so gledale na staro leseno rjavo barčico, ki je vsak dan, tako kot vsa leta poprej, dvakrat dnevno izplula iz pristanišča. Zgodaj zjutraj, ko je Božo nastavil mreže in na večer, da je pogledal, kaj se je v mreže ujelo. Vedno se je kakšna riba. V tem kraju je bila njegova družina edina, ki ni bila nikoli lačna. Ko ladje že nekaj mesecev niso izplule, je nek večer potrkalo na vrata njegove skromne hiške. Le kdo trka ob tej pozni uri, se vprašal in pogledal proti ženi. Dolga leta se namreč nihče ni zmenil zanj in njegovo družino. Kaj še, da bi ga kdo na domu obiskal ali njega povabil na svoj dom? Odprl je vrata in pred njim
Pred njimi so osramočeno stali lastniki razkošnih ladjic. Zaprosili so ga, ali bi lahko odslej, dokler se turisti ne vrnejo in dokler veter ne zapiha, njim namenil odvečne ribe, ki jih sicer prodaja na tržnici. Ante je vedel, da njihove težave. Zato jih je uslišal in celo naslednjo leto je vse odvečne ribe, ki jih je nalovil in jih ni potreboval za svojo družino, namenil zanje. Ante je bil starejši sin. Božo se je s tem strinjal. Ni zahteval plačila, le takole jim je dejal. Leto dni imate časa, da svoje ladje preuredite ali jih prodate in si kupite manjše lesene barke in se ponovno naučite ribolova. Pomagal vam bo, da ne boste lačni. Saj do takrat. V letu dni so skoraj da vsi prodali svoje razkošne ladje. Nekatere so celo banke zaplenile, saj niso uspeli poravnati najetih kreditov. Veliko denarja zanje sicer niso dobili, ker je bila v deželi še vedno revščina. Toliko pa le, da so nekateri uspeli odplačati kredite in se nabaviti male lesene barčice za ribolov. Take na vesla. Seveda ni potrebno poudariti, kako razočarane so bile razkošne in samovšečne ladje, ko so jih drugo za drugo prodali v tuje roke. Bog ve, kaj bo z nami, so si rekle, ko je nov lastnik izplul v svoje pristanišče. Še bolj so bile jezne tiste, ki so jih v ladjedelnicah preuredili v ribiške ladje. Zdaj bomo morale pa delati, so se hudovale, a so se kmalo sprijaznile, ko so opazile, kako veseli so njihovi lastniki, ko so spet vsak dan z njihovimi mrežami nalovili nekaj rib. Veselje se je počasi vračalo v ta kraj. Tudi ko je ura odbila polnoč, se ladje med seboj pogovarjale bolj spodobno kot nekoč. Sedaj so bile celo ponosno in vse bolj hvaležne mali leseni barčici, ki jim je pomagala prebroditi najhujše dni. Zdelo se je, da je mala barčica kar malce zrasla, ko so jo druge ladice tako hvalile. V starelem ribiču so bili lastniki nekoč razkošnih ladic zelo hvaležni. V znak hvaležnosti so mu želeli kupiti malo večjo ribiško barko. Dejal jim je, da je čisto zadovoljen svojo malo rjavo leseno barčico, ki ga ni doslej še nikoli pustila na cedilu. Tako lastnike ladic kot ladice pa je bilo občasno še vedno malo sram. Vsakokrat, ko so pogledali proti mali leseni rjavi barčici ostarelega ribiča. Grdo so ravnale tako z ribičem kot z ladico, a jim vseeno nista zamerila. Še celo pomagala sta jim, ko je bilo najbolj hudo in težko. Tudi ko so sosednje dežele nevarni virus premagale in so se turisti spet vračali nazaj v ta lep Dalmatinski zaliv. Pa srečno!